Ja zdaj ne morem povedati, če se je pričakovalo, to, ker že 6 let in 7 let ne živim v Grčiji, ampak vplival bo pa vse kako v košni kot. Morate vedeti, da so 3 klubi v Atenah, to so Olimpijakos, pa nekje, rečemo, Marusi, ki niso odvisni od sponzorov. Oni imajo bogate predsednike, sploh Olimpijakos, Panathinaikos, oni nimajo žal denarja, ni, pri njih ni gospodarske krize. Ta predsednik Marusija letos je imel eno krizo in tako da je ekipa na par mesecev ne plača nam, pa se ne ve kaj bo drugo. To. Moje gledanje na grško košarko je tako, da bo drugo to še slabše. Veliki ekip letos ni končala prvenstvo s vsemi tujci, veliki igralci so se zamenjali, veliki igralci je šlo, pa niso hoteli igrati do konca neplačani. Tudi Zupano se slišal verjetno to zgodbo, da hoče iti, ampak ta gospodarska kriza, mislim, da se bo poznala tudi na športu in tudi na košarki.